Ein Störschwier, der gerade zum 21. Dezember zaposlen v šoli vožnje ali pa avtošoli, ne? Zdaj po novem smo z naziv šola vožnje, ne? Nismo več, pa zdaj nismo več inštruktori, ampak smo učitelji vožnje, ampak vse to je isto, ne? Malo sem tukaj, da boste vedeli, ne? Če tako je drugače prebrali, stvar po staro smo bili inštruktori, zdaj smo učitelji vožnje, ne? V Hiši sožitja je danes predavanje na temo cestnoprometnih predpisov, ki izvaja avtošola Prah. AMZS je dal pobudo za projekt Mobilnost v zrelejših letih in v okviru tega projekta bomo po izvedenem predavanju izvedli še praktičen del usposabljanja. Namenjeno je predvsem starejši populaciji, ki je mobilna oziroma za tiste, ki še niso mobilni. V prihodnem mesecu bomo imeli pa še eno predavanje na temo cestnoprometnih predpisov. Tudi tisti dopustih do 0,5 je že dvakrat večja možnost, da prije do nesreče.